Čas je za nekaj majhnega, mrhkega in prijaznega. Vabim vas na še en obisk Mariborskega zavetišča za živali. Tokrat smo se bolj udobno namestili in sicer na mačjem kavču v Mariborskem zavetišču. Tu so 4 mačke oziroma 5, odvisno od minute, v kateri gledate. Glavna igralka pa je... Manica, se lahko umakneš malo? Manico boste spoznali prihodnji teden. Pod koco pa je... Skrita Viva, predana iz strani lastnikov. Lastnica ni morala več skrbeti za njo, je odšla v dom, Muca je pa pristala pri nas v zavetišču, kjer je čist nič ne manjka. Malo bolj stara zgleda? Je malo starejša Muca, ampak čist prijazna, čist zdrava, čist vredo. Viva je za stanovanje, Vive ne bi imeli nekje zunaj. Jaz bi Vivo priporočala za stanovanje zaradi tega, ker je že malo starejša, že zaradi tega. Pa mislim, da je tudi bila navajena že pri lastnici živeti v stanovanju, tako da bi kar tako omogočili naprej. Kakšen šok je to za žival, ki pride z enega lastniškega stanovanja oziroma ki pride od lastnika v zavetišče? Jaz mislim, da je vseeno en šok, ne? Ker žival je navajena na ljudi, ki skrbijo za njo, potem pa naenkrat drugo okolje, drugi ljudje. Ampak tudi potem se muce hitro sprijaznijo in se socializirajo, tako rekoč, tudi z našimi mucami tukaj, tak da mislim, da je ni hudega. Ja, Sandi Horvat je mlad ustvarjalec dokumentarnih filmov, član Romskega akademskega kluba iz Murske Sobote, ki je pred dnevi predstavil že svoj drugi dokumentarni film o Romih. Tokrat o romski kulinariki. Sandi, dobro jutro. Dobro jutro. Z njim pa je tudi soavtorica filma Megi Kovač. Dobro jutro, tudi vam želim. Dobro jutro. Pred časom smo v oddaji že govorili o romski kulinariki. Takrat smo gostili Roma, ki je s seboj prinesel neko različico sarme. Je sarma tradicionalna romska jed ali ni? Morda tukaj na Mariborskem področju, ampak v Prekmurju jemo samo sarmo normalno, bomo rekli. Ni nobenih tistih dodatkov, da bi tradicionalna romska jed bila. Katere jedi pa so tradicionalno romske? Mislim, da trganci z jajci. Ja. Potem imamo svinjske kože, kotlovsko pogačo. Kaj še imam? Pa to je odvisno od regije? Ali je to poenoteno romsko? Vsi Romi v Sloveniji v bistvu poznajo te klasične... Nekatere jedijo, ne pa vse. Mislim, da se jedi razlikujejo od regije do regije. Kaj pa je najbolj značilno za romsko kulinariko? Česa v romski kulinariki ne manjka? V bistvu je značilno to, da vse sestavine so čisto osnovne, preproste, da je tudi priprava zelo preprosta in hitra. In seveda tudi okusna, ne? Bolj masno je, bolj še je, ne? Zanimivo, ne? Zdaj ravno vidimo en insert iz tega dokumentarnega filma o romski kulinariki. Gospa bo pripravljala kaj? V bistvu smo v romskem naselju Kamenci pripravljali mađarski bograč, ampak bolj na romski način. Je imela nekaj svojih skritih lastnosti, bomo rekli, ne? Ja. In v dokumentarnem filmu niso razkrite? Ne, seveda, da ne. Smo pa pripravljali tudi tradicionalno romsko jed proho. V bistvu je to nek način domačih mlinc oziroma kruha, ne? Takrat niso imeli potrebščin oziroma si kruha niso mogli privoščiti in so si delali proho, samo iz mleka, moke in vode, ne? Kako dolg je ta dokumentarni film in koliko jedi je moč spoznati v njem? Dokumentarni film je dolg dobrih 20 minut, smo pa spoznali oziroma zajeli 5 romskih jedi, ki se še dan danes pripravljajo v Prekmurju. Zdaj, nekdo, ki bo pogledal tale dokumentarni film in želel to doma pripraviti, mu verjetno prvo ne bo uspelo, razen če so recepti, ki objavljeni so? So, ja. V bistvu že v sklopu filma, tudi avtorice oziroma Rominje povejo zraven, kaj se da noter, kako se pripravlja, koliko časa, tako da je vse zajeto noter, tako da lahko po filmu delajo, ne? Po filmu, na čist. To je vaš drugi dokumentarni film, tako kot sem že na začetku dejal. Res je. Prvi je bil zgodba o 3 generacijah. Ja, kar povedam? Lani sem se pač odločila za festival Romano Čon, da treba naresti nekaj novega, kar še ni bilo, ne? Niso se, recimo, bom rekel,
s tistimi stereotipi obadala z glasbo, plesom, ampak ajte, dajmo nekaj novega. In sva se odločila za zgodbo treh generacij, sva zajela praktično 5 romskih naselij, 10 sogovornikov, najne generacije staršev in starih staršev in praktično zajeli zgodovino Romov zadnjih 100 let, kako so živeli. Kako so oni živeli? To je ena povezava, vseeno obstaja. Ne? V bistvu, kako so pripravljeni Romi deliti svojo kulturo, svojo kulinariko? Romom prej kot ne Romom. Ne? Nekako se bolj sploh prek Mure počutijo bolj zasebni, ker živijo v naseljih. In seveda so bolj odprti do Romov, če Romi prestopijo do njih in so tudi bolj pripravljeni. Kaj pa pred kamero, ko ste prišli s kamero k njim, ne? So bili takoj za, ja, zdaj bomo pa ne, povedali celi Slovenijo. Ne, kar nekaj časa je trajalo, da sem jih prigovarjala, da so sploh želeli iti pred kamero. Kakšne vzvode ste uporabili za to? Da bomo mi sestavine prinesli, vam nič ni treba, vi samo kuhajte. Vi samo kuhajte. Ja, ful dobro, seveda, hrana pa itak je dober povod za pri Romih sploh, nasploh je dober povod za druženje, ne? Kaj bi vidva priporočala vsem, da ne probajo doma? Vse. Vse. Vse in še več. Kje je možno videti ta dokumentarni film? Mislim, da je že na spletu, tudi če bojo samo vtipkalo brskalnik, romska kulinarika s predihom sodobnosti, bo takoj med prvimi zadetki. Ja. Krasno, bomo kuhali zdaj prihodnje dni. Seveda, se priporočamo. Hvala obima za obisko studija in pogovor. Hvala vam.